V glavnem, sva videla brata, obrnega 14 mesecev starega. Tudi zadnje tace nazaj. Zadnje tace je dec rekel, hop, hop, ja, ja. Je stal, je stal pes, na zadnjih tacah je bil takole velik pes. Pa dec je bil. Pa dec je bil 180 velik. Pes šel po zadnjih tacah, močen, kitast, vrat. Ampak jaz sem pa šla noter, ne, tiste, imajo pa dvorišče tako travo, imajo železne rate in jaz, tuk sem.